Spoštovani učenci 9. razredov, pozdravljeni. Končno imam pred sabo zbrane čisto vse učence 9. razredov. Še posebej tokrat pozdravljam v naši družbi učence 9. A razreda, ker smo bili nekoliko bolj pridni, smo nekoliko več geografske snovi že obdelali tudi fizično v razredu. No, tokrat se nam pridružujete B-jevcem in pa C-jevcem, ki so me že dvakrat poslušali na takšen način. Ker me slišite prvič na takšen način, še kratka ponovitev vseh navodil, da ne bo kdo rekel, da česa ni razumel. Torej, življenje se ni ustavilo, življenje gre naprej. Potrebno je, da se nekako znajdemo v tej situaciji, kot jo imamo. Šola se je sicer dol zaprla, vendar pouk poteka naprej v nekoliko spremenjeni obliki in izmed vseh mogočih načinov, ki so na voljo, sem se odločil, da se mi zdi, da je to najboljši način, da sem z vami v stiku, da vam lahko na najbolj kvaliteten način stvari, v katerih bi se sicer lahko osebno pogovorili v razredu, predstavim preko YouTube posnetkov. Kadarkoli bom v moji razlagi prehiter, pritisnite pavzo, zavrtite posnetek nazaj. Če vam še vedno kaj ne bo jasno v moji razlagi, potem pa mi vedno lahko pišete na moj e-mail naslov ali pa lahko tudi pod komentarje tega YouTube posnetka pa zastavite vprašanje in seveda jaz bom odgovoril ali na e-mail ali v komentarju ali pa morda kar v naslednjem YouTube posnetku, če bo recimo takšno vprašanje, ki je bilo potrebno neke dodatne razlage. E-mail sicer poznate za vsak slučaj, takšen je. Morda še eno zadevo, torej, ker bodo te ure kolikor toliko enakovredne tistim, ko bi skupaj sicer sedeli v razredu, ko se bodo stvari normalizirale, ko se bomo spet srečali v razredu, bomo seveda do teh ur pouka imeli enak odnos, kot če bi bili dejansko skupaj v razredu, ko bi vam to razlagal. Kaj to pomeni? Ko bo prišlo preverjanje in ocenjevanje znanja, bodo seveda tudi te ure pouka enako preverjene in ocenjevane. Skušali si bomo vzpostaviti približno čim bolj podobno situacijo, kot da bi skupaj sedeli v razredu. To pomeni, odprite si zvezek za geografijo, tam, kjer smo ostali. Pripravite si učbenik za geografijo, pripravite si tudi ročni zemljevid Slovenije. Vse te stvari bomo v nadaljevanju potrebovali. Tako, upam, da ste pripravljeni, pa začnimo. V prejšnji uri smo naredili uvod v slovenske alpske pokrajine in v bistvu zadnja stvar, ki smo si jo pogledali, je bilo kmetijstvo. Da ponovimo vse skupaj, torej poglejte na ročni zemljevid najprej, kje že so alpske pokrajine, poglejte, ali znate vse pokrajine našteti oziroma prebrati ven iz zemljevida. Učite se jih po reliefni dvojnosti, torej katere sodijo pod vzpetinske pokrajine in katere sodijo pod nižinske pokrajine. Spomnite se, kakšna je značilna kamnina v teh pokrajinah. To kamnino bomo v nadaljevanju naše ure še pojave na tej kamnini še nekoliko podrobneje pogledali. Pomislite, kakšno je podnebje in tudi, kako je potem s tem v zvezi, kakšno je kmetijstvo. Nekaj stvari, ki smo jih pri kmetijstvu povedali, jih bomo pravzaprav ponovno spet ponavljali tudi pri naslednjih dveh temah, ki jih bomo pogledali v okviru alpskih pokrajin. Torej, kmetijstvo je del, v najširšem smislu gledano, gospodarstva. Torej, kmetijstvo smo že razložili, sedaj pa gremo na gospodarstvo, na vse preostalo gospodarstvo v alpskih pokrajinah. Pogledali bomo torej možnosti, s čim se ljudje lahko ukvarjajo
od česa lahko živijo, kakšno zaposlitev, poleg kmetijstva, za katerega smo pa itak povedali, da pravzaprav možnosti so daleč od tega, da bi bile idealne. Kaj jim torej še ostane? Uporabimo logiko. Kakšne vrste relief tu prevladuje? Torej, imamo visoko gorje, imamo gore, visoke planote, v glavnem. Te gore so kakšnega nastanka? To so mlado nagubano grovja. Ali je v takšnem površju veliko rudnega bogastva, da bi lahko imeli kakšne rudnike ali pa premogovnike tu? Ne, ni. Torej, to zagotovo odpade. Če ni rudnega bogastva, potem najbrž tudi ni, vsaj ne, naravnih optimalnih pogojev za kakšno industrijo. Pa tudi pomislimo, kam bi pa postavili tovarne. V gore, na planote, zagotovo ne. Dna dolin, pa kotlin, pa so ozka, že tako je premalo prostora za vse tisto, kar bi človek počel. To pomeni, da tudi kakšne pretirane industrije v teh pokrajinah ni. Seveda se posod najde tudi kakšna izjema, ampak ugotavljamo splošne zakonitosti za razvoj gospodarstva. No, ampak pri geografiji smo se že srečali z življenjem v Alpah. Kaj smo, to je bil 7. razred, kaj smo takrat povedali, zakaj so poleg živinoreje, za katere vrste dejavnosti, naj namignem, gre za storitveno dejavnost, za katero vrsto dejavnosti so torej dobri pogoji. Če ste pomislili na turizem, imate prav. In to je v bistvu ključna gospodarska dejavnost, ključna storitvena dejavnost, za katero so v teh pokrajinah pravzaprav najboljši pogoji. Če pomislimo, kakšne vrste turizem bomo imeli v gorah, za gore je značilen gorski turizem, in sicer športni gorski turizem. Tovrsten turizem pa ima 2 sezoni. Poznamo zimski športni, gorski zimski športni turizem in pa gorski letni športni turizem. Pri pregledu turizma smo se že pogovarjali o tem, kakšne dejavnosti so značilne za eno in drugo vrsto turizma. Pojdite v mislih skozi, kaj se lahko počne poleti v gorah in kaj se lahko počne pozimi v gorah. Zelo veliko enih dejavnosti bomo lahko našteli. Recimo, pomislite tudi, da po teh vmesnih dolinah tečejo reke, dokaj divje reke. Na teh rekah so mogoče tudi raznorazni vodni, bolj adrenalinski športi, kot je kajak, kanu, rafting, canyoning in podobno. Torej, turizem je zagotovo ključna dejavnost, ki omogoča preživetje. V okviru kmetijstva bi lahko dodali tudi turizem na kmetijah, ne pozabimo še na tega. Ni pa to edina dejavnost, s katero se lahko v teh predelih ukvarjamo. Pomislimo spet logično, kaj pa raste v gorah, kakšno rastlinstvo. Ne sicer v visokogorju, ampak v sredogorju teh gora. In tudi planote so pravzaprav na takšni nadmorski višini, da bo enako rastlinstvo tam uspevalo. Torej, če ste pomislili na gozdove, ste pomislili pravilno. Kjerkoli so gozdovi, in tu so res ogromne sklenjene površine gozdov, ena izmed največjih območij sklenjenih površin gozdov v Sloveniji, kjerkoli so gozdovi, po pomenu gozdov, vsega tega, kako jih človek lahko izkorišča, smo se tudi že pogovarjali. Če izpostavimo samo gozdarstvo, pa potem recimo, kar je vezano na gozdarstvo, kakšna lesna predelovalna industrija bi bilo recimo logično smiselno, da bi bila umeščena tu v bližini, ko ima surovine blizu, da ima čim manjše transportne stroške in zaradi tega bistvo svoje izdelke lahko s čim večjim dobičkom proizvajajo. Tudi to bi bilo mogoče, kar se tiče gozdarstva, to zagotovo drži, tu se ukvarjajo z gozdarstvom. Kar se pa tiče lesno-predelovalne industrije, pa je vse posod po Sloveniji žal
Predvsem je razumljivo, zakaj smo obdržali tako malo lesnopredelovalne industrije. O tem smo se tudi že pogovarjali. Pogosto slovenski les konča v tujini, v tujih tovarnah, tuji lesnopredelovalni industriji, in potem kupujemo slovenski les oziroma izdelke, narejene iz slovenskega lesa, vendar uvožene iz tujine, iz drugih držav. No, ena smer gospodarstva je tudi promet. Kakšni bodo pogoji za promet v alpskih pokrajinah? So dobri ali so slabi? Če imamo gore, če imamo visoke planote, v takšnem površju se zagotovo težko, zelo težko gradijo kakršne koli prometne povezave. Če se že zgradijo, so samo tiste res najnujnejše. Kaj pa po dnu dolin pa kotlin? Tam seveda prometne povezave so, vendar spet, ker so to ozke doline, te prometne povezave niso ne vem kako dobre. Hkrati je tudi bolj malo ljudi, to bo naša naslednja tema, bolj malo ljudi tu živi, torej tudi zaradi tega se ne ustvarjajo neke ne vem kako zelo dobre prometne povezave. Vendar pa zaradi turizma je potrebno, so potrebne, vsaj kolikor toliko zadovoljive prometne povezave. No, in tu imajo slovenske alpske pokrajine eno veliko srečo. Namreč, odprite si zdaj zemljevid Slovenije, pa najbolje, da recimo štartamo v Kranju in gledamo, katera je najboljša prometna povezava na poti proti alpskim pokrajinam, na poti proti Karavankam pa Julijskim Alpam. Videli bomo, in to že poznamo, tu je en del slovenskega avtocestnega križa, ki se imenuje, kako se že imenuje, najkrajša stranica. Tista najdaljša gre čez celo Slovenijo, je Slovenika, ta krajša je pa Ilirika. Torej, Ilirika poteka vse do in tudi čez dobršen del zgornje Savske doline. Vse tja naprej od Jesenic, ko se usmeri proti severu skozi Karavanke v Avstrijo. Tam se nahaja verjetno eden najbolj znanih slovenskih predorov, Karavanški predor. Zakaj je to dobro? Karavanški predor po eni strani omogoča ne glede na vremenske razmere to, da je pot v Avstrijo ves čas odprta. To pomeni, pot do Avstrije, pot skozi Karavanški predor, ne glede na vremenske razmere. Potem smo se že pogovarjali, če padejo špičine prekle, če so metrski nanosi snega, država bo vedno najprej poskrbela za pretočnost avtocest. Vse države na svetu bodo najprej poskrbele za pretočnost avtocest. Hkrati je nam tudi en krak železniškega omrežja, gre pravzaprav vzporedno z Karavanškim predorom, gre tudi na avstrijsko stran. Torej, tu skozi po eni strani poteka tranzitni promet, po drugi strani to omogoča odprtost alpskih pokrajin za gospodarsko sodelovanje z Avstrijo, ne glede na vremenske razmere. In pa tretja stvar, in tu se spet vračamo nazaj k turizmu. Seveda si turisti želijo, da bi čim bolj enostavno, čim bolj udobno prišli tja, kjer je cilj njihovega turističnega obiska. No, in vidimo, da je v bistvu avtocesta najbolj kvalitetna prometna povezava, kar trenutno v Sloveniji obstaja, da pripelje prav na rob alpskih pokrajin. No, in to je v bistvu en tak velik plus za gospodarski razvoj alpskih pokrajin. Če že nimajo znotraj pokrajin dobrih prometnih povezav, pa saj na njihovo obrobje pripeljejo dobre prometne povezave. Kdor bi široko razmišljal, bi lahko tudi še nekaj v zvezi s podnebjem in z vodovjem predvideval, da bi lahko bilo dobro v alpskih pokrajinah. In sicer, gorsko podnebje ima veliko padavin, to pomeni, da reke, ki izvirajo izpod visokih gora, imajo veliko vodnatost. Bolj ko so reke strme, večjo kot imajo vodnatost, bolje to lahko izkoristimo, če gradimo
če zgradimo hidroelektrarne. Zdaj, v slovenskih alpskih pokrajinah nismo zgradili ravno veliko velikih hidroelektrarn, druge v tujini pa sicer so. To pomeni, okolje alpskih pokrajin se da izkoristiti tudi za gradno hidroelektrarn, vendar pa, če se spomnimo, kje vse na Sloveniji so največje hidroelektrarne, to so na Dravi, na Savi, predvsem na spodnji Savi in pa na Soči. Vse te tri najpomembnejše slovenske reke za proizvodnjo hidroenergije pravzaprav izvirajo v Alpah ali na slovenski ali pa na sosednji strani Alp. To pomeni, neka možnost za gospodarski razvoj je tudi v proizvodnji električne energije. No, gremo na naslednjo temo, to pa je poselitev. Kakšna je poselitev alpskih pokrajin? Spet bomo vklopili logiko, logično razmišljanje. Podobne stvari, kot smo govorili pri kmetijstvu, vplivajo seveda tudi na poselitev alpskih pokrajin. To pomeni, če je veliko gora, če je veliko visokih planot in dejansko malo ravnega površja na teh ozkih dolinah in kotlinah, potem ugotovimo, da so v splošnem pogoji za poselitev ljudi v alpskih pokrajinah kakšni? Dobri ali slabi? Slabi, seveda slabi. Predvsem zaradi tega, ker je malo ravnega površja. Poselitev je zaradi tega izključno samo na dnu ozkih dolin in pa kotlin. Vendar, ali so te doline pa kotline zelo na gosto poseljene, torej nekaj je, kje se je možno naseliti, drugo je vprašanje, od česa bomo tam živeli. Seveda v alpskih pokrajinah so omejene možnosti za preživetje. Precej ljudi se mora tudi v službo voziti izven alpskih pokrajin. No, in vse to vpliva na to, to zdaj že razumemo, da, ker so težje možnosti za preživetje, bo to tudi te pokrajine redkeje poseljene. Še ena stvar vpliva na poselitev, na te ljudi, ki živijo v alpskih pokrajinah, še en vremenski pojav, ki smo ga že pri kmetijstvu izpostavili, to je temperaturni obrat. Torej, ta še dodatno v bistvu otežuje življenje v alpskih pokrajinah. Morda bi pa kdo pomislil, dobro, so visoke planote, ampak so to, imajo bolj ali manj ravno površje, zakaj pa na visokih planotah? Zakaj se pa tja ljudje niso naselili? Mislim, da že sam izraz visoke planote, če pozorno pomislimo, sicer so pod gozdno mejo, to pomeni niso, v glavnem niso v visokogorju, so pod 1500 metri, še sodijo v sredogorje. Vendar, ko smo se že pogovarjali v splošnem o poseljenosti Slovenije, o dejavnikih, ki vplivajo na poselitev, smo rekli, višje gor, kot gremo, hladneje postaja. In dejansko za nekoga, ki bi želel s svojim delom preživeti v tistem okolju, da je nekje naravna meja, se je izkazala, da ljudje se mu tam nekje do 1300 metrov nadmorske višine v Sloveniji še lahko živijo in preživijo od lastnega dela. Gre za neke samotne neke kmetije visoko gor v sredogorju. Ampak delo na teh kmetijah je seveda za tiste, ki tam živijo, izredno težko. Niso, ne samo s kmetijstvom, morajo se ukvarjati tudi z gozdarstvom, s turizmom na kmetiji in podobno, zato da lahko preživijo. Torej, vidimo, da tudi na planotah v bistvu se ne da v alpskih pokrajinah živeti oziroma preživeti. Mimogrede,
kje je že najvišje ležeča slovenska kmetija, kdo so to, kje so to. To so bukovnikovi, ki smo rekli, da živijo v Kamniško-Savinjskih Alpah. O njih smo imeli članek v učbeniku na strani 37. Lahko še enkrat pogledate fotografijo njihove domačije. Tako, s tem smo pogoje za poselitev v alpskih pokrajinah predelali, in naslednja tema, ki nam ostane pri alpskih pokrajinah, je pa nekaj značilnih pojavov za alpske pokrajine. In sicer bomo spoznali dve vrsti pojavov, ki so značilni za alpske pokrajine. Najprej bomo spoznali, kateri so značilni visokogorski kraški pojavi. To pomeni, vračamo se k kamninski zgradbi. Rekli smo, da prevladuje apnenec, na apnencu pa nastajajo kraški pojavi. No, in v visokogorju nastanejo posebne vrste kraški pojavi. Nekaj teh pojavov bomo v nadaljevanju spoznali. Zdaj, prvi pojav, ki ga bomo spoznali, se mu reče žlebiči. Že samo ime nas navede v nekem logičnem razmišljanju, v predvidevanju, da bo to najbrž nekaj takega kot žleb. Žleb, ki ga imamo na hiši. Torej, neki kanali, po katerih teče voda. Jaz vam bom skušal to zdaj kolikor toliko narisati, kolikor mi bo tehnologija to omogočala. Pa poglejmo samo trenutek. Takole. Predstavljajte si površje v visokogorju, na katerega padajo padavine. Padavine seveda odtekajo po pobočju navzdol. Zdaj pa apnenec ni odporen, oziroma apnenec je voda počasi raztaplja, in sicer šibka ogljikova kislina, ki nastaja v ozračju, ga počasi raztaplja. No, in tekom tisočletij, 10 tisočletij, se v tem ravnem površju počasi začnejo takole tvoriti, tehnologija me malo heca, tvoriti takšne vdolbinice. V teh vdolbinicah se voda, ki teče po pobočju, se združuje, in seveda, tam, kjer je več vode, tam je potem tudi razjedanje kraškega površja večje, močnejše, in tako sčasoma nastajajo ti značilni pojavi, ki spominjajo na neke žlebove, na neke utore, na neke kanalčke, ki nastanejo v visokogorskem kraškem površju. Naslednja razvojna stopnja žlebičev je naslednja. To so škraplje. Škraplje. Kako si predstavljati škraplje? Torej, če bi zavrteli časovni stroj naprej, se razjedanje po teh žlebičih, po teh kanalih nadaljuje in ti kanali postajajo vedno globlji. Po njih teče vedno več vode, ta voda vedno bolj globinsko raztaplja apnenec. Kakšen način je že to, kakšen način preoblikovanja površja je to? Ne? To je kemično preoblikovanje površja. No, in škraplje so v bistvu zelo globoki žlebiči. Če si jih pogledamo, recimo tole je en primer škraplj. Kaj so škraplje? Tole, tule vmes, glejte, tole, tile kanali. Voda je torej te razpoke so bile morda že prej v skladih apnenca, po njih se je prebijala v notranjost, jih širila, in te razpoke se imenujejo
škraplje. Če pogledamo še eno fotografijo, tu imamo res zelo veliko škraplj. Torej, vse te razpoke vmes, vse tole, vse to so škraplje. In lahko si jih predstavljamo kot naslednjo razvojno stopnjo žlebičev. Pa gremo kar na naslednji visokogorski kraški pojav, to so pa kotliči. Kotliči. Najbolje, da si pogledamo, kako kotlič izgleda preko fotografije, ki jo imamo v učbeniku na strani 91 zgoraj. No, poglejte, kaj vam piše pod to fotografijo. In kaj bi si predstavljali pod besedo kotlič? Kotel. To je neka posoda, velika, globoka posoda. No, in ali z malo domišljije morda na tej fotografiji opazite, prepoznate v površju kakšno kotlasto obliko? Torej, prav tu v spodnjem delu fotografije je, če ste pozorni, se notri v njem nahaja nekaj belega. To so ostanki snega, no in okoli vidite, da gre v bistvu za neko luknjo. Morda bi lahko zelo preprosto rekli, da gre za neke vrste, če poznate ta izraz vrtača, da gre za neke vrste vrtača v visokogorskem površju. Seveda, to je zelo, zelo približno in zelo nestrokovno rečeno. Skratka, gre za neko takšno luknjo, večjo luknjo, v bistvu sredi gorega skalovja, ki jo je pa naredila voda tako, da je iz neke manjše, to si je treba predstavljati v zelo, zelo dolgem časovnem obdobju, morda celo tja do milijona let, na tako dolgi časovni skali, ko je iz neke manjše luknje, je to luknjo na obodu ves čas počasi z raztapljanjem širila v širino, širila v globino, in tako je na koncu nastala ena taka velika luknja, ki spominja na kotel, in zaradi tega ji rečemo, da so to kotliči. No, naslednja značilna visokogorska kraška oblika oziroma pojav so pa brezna. Na strani 91 imamo en kratek članek o breznih, pa predlagam, da si ga za začetek v miru preberete, in ko ga boste prebrali, nadaljujete s poslušanjem moje razlage. No, torej, kako si predstavljati brezno oziroma kako razložiti nastanek brezna? V apnencu, v skladih apnenca se pogosto pojavljajo razpoke, te sem že prej omenjal. No, in predstavljajte si neko globoko razpoko, takole, brez tega, kar mi je ponagajala tehnologija. Po tej razpoki tisočletja, 100 tisočletja teče voda in voda počasi apnenec vzdolž te razpoke raztaplja. Zaradi tega postaja ta razpoka vse širša. Zdaj, v članku je bilo tudi povedano, da pogosto brezna niso res povsem navpična, ampak da so pogosto takole kakšni podstavki, ali kako bi se temu rekli, pa se potem brezno naprej dol nadaljuje. Torej, kaj je brezno, kako bi se opredelili do brezna? Gre dejansko za neke globoke razpoke, tudi več 100 metrov globoke razpoke, ki jih je naredila voda z raztapljanjem apnenca. Tako, s tem smo zaključili s pregledom značilnih visokogorskih kraških pojavov. Torej, to so pojavi, ki so vezani na kraško površje, pojavi, ki so vezani na apnenec. V nadaljevanju pa bomo pogledali še nekaj preostalih značilnih
pojavov, ki so značilni za alpske pokrajine. No, in prvi takšen pojav bo melišče. Melišče na strani 91 spodaj imamo fotografijo melišča. Jaz sem vam pravzaprav melišče že, ko smo se pogovarjali o zunanjih preoblikovalnih silah, o zunanjih preoblikovalnih procesih, sem vam ga že omenil. Namreč, ko smo se pogovarjali o mehaničnem preperevanju površja, smo rekli, kamnine so zelo občutljive na raztezanje in krčenje. Do raztezanja in krčenja zaradi temperaturnih razmer pa prihaja seveda tudi v visokogorju. Torej, čez poletje sonce močno sije, kamnine se zaradi toplote raztezajo, pozimi se krčijo, pa ne samo to, so tudi velike temperaturne razlike med dnevom in pa med nočjo. To pomeni, kamnine v visokogorju so neprestano podvržene mehaničnemu preperevanju kot posledica temperaturnih razlik. V kamninah zaradi tega nastajajo razpoke. Ko jeseni pride v te razpoke voda in tam ostane, ko temperature padejo pod ničlo, se iz vode tvori led, led se v bistvu še bolj razteza in kaj to povzroči? Povzroči neko tako malo kot eksplozijo, notri v tej razpoki ustvari še dodaten pritisk na kamnino in kamnina se okruši. Torej, nek kamen pade dobesedno, ga izstreli iz nekega takšnega pobočja. No, in vidimo tu na fotografiji na strani 71, imamo neko visoko strmo steno in pa tisto, kar je svetlejše, svetlo sive barve, vse to so melišča. Kaj bi torej bilo melišče? Nič drugega kot kup kamenja, ki se je nabral ob vznožju strmih sten. Če ste kaj planinca, če kaj hodite v hribe oziroma v gore, potem ste morda že nekoč šli po melišču. Bil je zanimiv občutek hoditi po melišču. Nekatera so bolj stabilna, nekatera manj stabilna, tako da je treba biti kar pozoren, sploh kje hodimo. Zagotovo pa to ni dobro za naše planinske čevlje, kajti to kamenje je zelo ostro, ima zelo ostre robove in seveda nam lahko kar dobro poškoduje našo obutev, če smo malo preveč neprevidni oziroma preveč skačemo, hodimo po teh meliščih. Naslednji pojav, ki ga bomo spoznali, je pa vintgar. In hkrati, ko vam bom razlagal vintgar, vam bom razložil tudi korita. Torej, oboje skupaj bomo razložili. Če pogledamo v učbenik na stran 92, imamo tako vintgar kot korita fotografirana. No, in poglejte tisti dve fotografiji na strani 92 spodaj, druga zraven druge, imamo levo. Najprej blejski vintgar, potem desno pa korita reke Možnice. No, če pogledamo najprej vintgar, kaj bi bil vintgar? Vidimo eno res zelo ozko rečno sotesko. Torej, na dnu praktično ni prostora za nič drugega, na dnu te soteske, kot zgolj in samo za tekočo vodo. Vendar pa so takšni vintgarji zelo zanimivi za turistični obisk in ker so recimo do nekaj metrov, morda 10-20 metrov široki, so videti sicer z ekstremno požrtvovalnostjo so oziroma pogosto po teh vintgarjih uredijo neke take poti, ki so dobesedno vsekane oziroma vmontirane v strmo steno. Pogosto se jim tudi zgodi, da
v času zime, oziroma ob topljenju snega, da voda tako zelo naraste, da jim potem precej te infrastrukture tudi uniči in morajo na spomlad vsako leto to potem infrastrukturo tudi obnavljati. Ampak turističen obisk tega je res izjemen in seveda na koncu, ko potegnejo pod črto, se jim to vendarle splača. No, torej, za Vindgar bi rekli, to tako zelo ozka rečna soteska, da je na dnu prostora samo za vodo, ampak je na nek način mogoč tudi turističen obisk z raznimi temi potmi v steni in mostovi tam čez. Če pa pogledamo korita Možnice, pa se je treba predstavljati, da gre pa tu za tako zelo ozko rečno sotesko. Torej, stene so praktično navpične in tudi tu, to je fotografirano iz zraka, ko dol pogledamo, vidimo, na dnu teče samo voda. In ta korita so morda meter, morda dva, morda še manj široka, odvisno, po kakšnih razpokah voda teče. Torej, tu v teh koritih je pa kakršenkoli turističen obisk praktično nemogoč, saj po koritih znotraj korit se ne da iti, lahko pa jih seveda opazujemo kot turisti na nekih mostovih čez njih in podobno. Tudi odvisno je, kdaj si ogledujemo vodo v teh koritih. Če je recimo vodostaj nizek, potem bo voda tekla globoko na dnu teh korit, če pa je vodostaj velik, potem pa lahko voda seveda teče po neki zelo ozki poti, in če je veliko te vode, to pomeni, da se bo glinena gladina zelo dvignila, skoraj povsem do vrha teh korit lahko pride. Dobro, za zaključek so nam ostali še trije pojavi, ki jih bomo tudi kar v enem kosu obravnavali, in sicer so to senožeti, planine in pa planšarstvo. Vse bomo spoznali naenkrat. In si kar odprimo učbenik na strani 96. Tam imamo članek o planšarstvu. No, na strani 94 pa imamo, najprej si tole poglejmo skico, na strani 94 pa imamo na skici označenih kaj. Preberimo, kaj nam skica prikazuje. No, večino tega že poznamo, v tem pojavu smo se že večkrat pogovarjali, više kot gremo, nižja temperatura in zaradi tega se tudi spreminja rastlinstvo. Vendar pa tega ne bomo več ponavljali, saj to smo že tolikokrat povedali. Rajši bomo spoznali tale dva izraza, senožet in pa planina. Senožet je pravzaprav, če razgradimo besedo, si bomo zelo enostavno znali predstavljati, kaj to pomeni. Seno žanjejo, senožet. Kaj je seno? Seno je v bistvu pokošena, posušena trava. Torej, če seno žanjejo, če travo kosijo, bi danes temu rekli. Kaj bo to? Kako se imenuje tista kmetijska površina, na kateri kosimo travo? To je travnik. Kaj je torej senožet? Ja, nič drugega kot pa travnik v hribih. Ti travniki so običajno košeni enkrat na leto. Namreč tako visoko gor so, da samo enkrat na leto trava dovolj visoko zraste, da se jo splača, da je smiselno jo pokositi. Zakaj pa je pomembno, da jo vsaj enkrat na leto pokosijo? O tem smo se pa že pri kmetijstvu v povezavi s turizmom pogovarjali. Če človek za to pokrajino skrbi, če jo obdeluje, če daje vtis, videz urejenosti, potem seveda tudi turisti z mnogo večjim veseljem v takšno okolje pridejo, tudi ostali ljudje, ne samo turisti. No, kaj pa planina? Že pri kmetijstvu prejšnjo uro smo omenjali planinsko pašništvo. No, planine, pa če pogledamo na skici, so pa še više gor kot
se nožeti. No, in na planinah so pa pravzaprav pogoji, oziroma podnebje je že tako hladno, da trava niti več tako zelo visoko ne zraste, da bi bilo smiselno kositi, vendar je pa še vedno dovolj za to, da jo lahko popase živina. Kako se pa imenuje tudi na nižjih nadmorskih višinah tisto površje, kjer se živina pase? Pašnik. Kaj bo torej planina? Ja, nič drugega kot nek pašnik visoko gor v hribih. No, in za zaključek pa še planšarstvo. Kaj je planšarstvo? Torej, članek na strani 96, ga preberite in potem se pomenimo o tem, kaj ste izvedeli. No, nekaj več imate o planšarstvu tudi že na strani 95 v učbeniku napisano pod podnaslov Najbolj tradicionalna kmetijska dejavnost je planinsko pašništvo. Torej, planšarstvo ni nič drugega kot tradicionalen izraz za planinsko pašništvo. No, je pa, kot ste prebrali v članku, z njim v zvezi povezana tudi marsikatera kulturna dejavnost, recimo, ko se konec poletja iz planine vrne živina nazaj v dolino, kot neke vrste praznovanje za uspešno sezono, organizirajo razne kulturno-zabavne tradicionalne prireditve, kot je ovčarski bal in podobno. Tako, s tem smo zaključili z današnjo uro. Naslednjič, ko se vidimo, pa nam je pravzaprav ostala samo še češnja na vrhu torte. To so tiste lepote, naravne in družbene lepote alpskih pokrajin, ki si jih bomo ogledali za zaključek te teme. Do takrat veste, kaj morate. Morate biti doma, morate ostati zdravi, zato da bodo ostali zdravi drugi okoli vas. In pa seveda, ne smete pozabiti na šolo. Lepo se imejte, srečno!